Pobrateni občini sta prve stike na kulturnem področju vzpostavili pred približno 9 leti. U to vrijeme je počela ideja o našoj suradnji. Kroz godine smo se nekoliko puta sastajali povodom dana općine u Kostanjevici na Krku ili općine Rešetari. S potpisom listine sta se prijateljski občini zavezali k izmenjavi izkušenj in še tesnejšemu sodelovanju. Na vseh področjih izmenjava društev, oni imajo veliko društev, tudi mi imamo nekaj, samo osnovno šolo, tudi občina, pa druženje. Eno s drugim pa mislim, da bo kar prijetno. Z listino o pobratenju tretjo v Kostanjeviški občini želijo vezi na društvenem in kulturnem področju v prihodnje nadgraditi še sodelovanjem pri skupnih čezmejnih projektih in na gospodarskem področju.